Eckhart Tolle se je na pragu svojih 30 let znašel v hudi osebnostni stiski. V temo človeške psihe pa zabredel tako globok, da je resno razmišljal tudi o samomoru. In takrat je v nekem najbolj kritičnem momentu padel v stanje duha oziroma v nek trans, ki mu je omogočil, da je svoje misli začel zgolj opazovati, brez obsojanja. In še pomembneje, z njimi se je prenehal istovetiti. Nenehen stres, ki ga je doživljal, in trpljenje, ki je bil posledica njegovega takratnega dojemanja sveta, sta izpuhtela. Našel je notranji mir, ki ga je od nekdaj iskal. Seveda pa mu v začetku ni bilo jasno, kaj se je zgodilo, in svoje življenje je namenil temu, da si to razjasni, ter da svoje znanje deli naprej. Nastala je knjiga Zdaj. Resnično tvoj je samo ta trenutek. Knjiga bi morala biti del vsake knjižne police in rednega branja, saj se vsi ljudje premalo zavedamo, da nenehno premlevanje preteklosti prinaša občutke krivde in obžalovanja, pretirano načrtovanje prihodnosti pa ustvarja strah in negotovost. Premalo se zavedamo, da smo mi sami največji krivci za sabotiranje lastnega zadovoljstva ter z njim fizičnega in duševnega zdravja. Knjiga poudarja pomembnost, prvič, življenja v sedanjosti. Tole ponazarja to s primerom vrtnarja, ki najde mir in radost v tem, da je popolnoma osredotočen na svoje delo. Brez misli na preteklost ali prihodnost, vrtnar uživa v vsakem trenutku. To je kot zen različica rezanja čebule, samo brez solz. Drugič, knjiga poudarja pomembnost opazovanja misli. Tole nas spodbuja, da postanemo opazovalci svojih misli, namesto da se z njimi identificiramo. Ko se znajdemo v kakršnikoli stresni situaciji, namesto da se zapletemo v negativne misli, ki se takrat porodijo, jih preprosto opazujmo in pustimo, da odidejo. Kar bo zagotovo zmanjšalo našo tesnobo. Tretjič, knjiga poudarja pomembnost sprejemanja vsakega trenutka. Tole pravi, da je sprejemanje tega, kar se dogaja zdaj, ključ do notranjega miru, in to pojasni skozi zgodbo o vozniku avtobusa, ki kljub prometu in kaosu najde mir, ko sprejme trenutne okoliščine, namesto da se jim upira. In četrtič, knjiga poudarja kritičnost razlike med biti in imeti. Ljudje namreč pogosto iščemo srečo v materialnih stvareh, v imetju. A resnična sreča izhaja iz našega obstoja, iz tega, kako dobro znamo samo biti. Kako dobro se znamo prikleniti v ta moment, oziroma se zavedamo tega trenutka. Nekdo lahko kupi drago uro, drag avto ali celo jahto, a resnično zadovoljstvo bo našel šele v pristnih trenutkih, ki jih preživi s prijatelji in ali družino. Knjiga Zdaj nas opominja, da so misli na preteklost ali prihodnost kot stalno gledanje v vzvratno ogledalo med vožnjo. Nevarno in povsem nesmiselno. Živeti v sedanjem trenutku pomeni, da se lahko končno skoncentriramo na vožnjo, na življenje torej, na ta moment in začnemo v njej končno uživati. Zamislite si zemljo brez človeškega življenja, poseljeno zgolj z živalmi in rastlinami. Bi imela še vedno preteklost in prihodnost? Bi lahko še vedno smiselno govorili o času? Vprašanje, koliko je ura ali katerega smo danes, če bi bil pač kdo, ki bi to lahko sploh vprašal, bi bilo povsem nesmiselno. Hrast ali orel bi se ob takšnem vprašanju samo namuznila. Koliko da je ura? Bi odvrnila, ura je zdaj, koliko pa. Saj ni ničesar drugega kot zdaj, ali pač. Res je, da bi lahko preživeli na tem svetu, potrebujemo tako um kakor čas. Toda težava je v tem, da to dvoje v nekem trenutku zavlada našemu življenju. In tedaj se vse skupaj zaplete. Tedaj se porodita bolečina in trpljenje.